Hej, tukaj je Sabina in danes bom delila z vami nasvete, kako zavržemo še manj živil. Torej, delila bom trike bolje za okolje. Naslednji trik je trik s korenjem. Če radi korenje olupite, ne zavrzite olupkov korenja. Iz njih lahko naredimo marsikaj uporabnega. Lahko naredimo juho, lahko naredimo omako, ogromno enih možnosti je. Ampak danes bomo pripravljali jušno osnovo. Vse ostanke zelenjave lahko preprosto sproti zamrznemo. Recimo, danes uporabimo korenje, ampak nimamo namena uporabljati tudi zelenja, tega perja, ki ga dobimo pri korenju, ampak ga preprosto narežemo na manjše kose in ga shranimo v katerokoli posodico, ki jo imamo pri roki. Tako shranjujemo vse ostanke zelenjave, lahko so to ostanki bučk, brokolija, mogoče steblo, cvetače, karkoli imate, liste cvetače. Vse to shranite in zamrznete. Sproti dodajate te ostanke in naslednjič, ko boste želeli narediti juho, to uporabite kot jušno osnovo. Pogosto stebla brokolijev in pa listov brokolijev ne uporabljamo pri vseh jedeh. Ga narežemo na manjše kose in ga dodamo v lonec za pripravo jušne osnove. Recimo, te zunanji listi zelja pogosto postanejo bolj rjavi, bolj nagubani kot ostali notranji. Zato jih narežemo na manjše trake in jih dodamo. Za pripravo jušne osnove lahko uporabite karkoli imate in bi sicer zavrgli oziroma bi končalo na kompostu. Tako pa damo vsej tej zelenjavi še eno priložnost in jo uporabimo za pripravo jušne osnove. Naši jušni osnovi dodamo olje, na katerem vso to zelenjavo prepražimo. Dodajam tudi sol, poper, peteršilj, vse, kar imam pravzaprav pri roki. Zelo, zelo rada pa imam sveže začimbe. Kupim sadike ali pa jih vzgojim in nato jih preprosto obtrgam in tako naše začimbe rastejo naprej. Nato pa jih dodam toliko vode, da je pokrita in ne kuka noben košček zelenjave ven. Še en trik. Veste, da lahko odrežete korenje samo pri vrhu, pustite malo zelenja in to posadite. Iz tega bo zraslo novo življenje, novo korenje. Tako da, če imate balkonski vrt, običajen vrt, karkoli, takole posadite korenje z malo zelenja v zemljo. Tale del oranžni naj bo kar v zemlji in odgnalo bo novo življenje. Jaz recimo tole uporabljam za različne omake. Iz tega zelenega perja lahko naredimo tudi pesto, torej omako. Me pa zanima, če imate tudi vi kakršno koli idejo in sicer bom zelo vesela, če jo zapišete kar spodaj pod komentarje. Jaz zelenjavo pustim toliko časa, da prevreva tukaj v posodi, dokler se ne razpusti, ne postane mehka. Posodice za jušne kocke imam že pripravljene in sicer zdaj je potrebno, da se juha malce ohladi. Včasih za zamrzovanje jušne osnove uporabljam tudi steklene kozarce. Sicer pri steklenih kozarcih je treba biti pozoren, da jih ne napolnimo do vrha, zaradi tega, da ne bi kasneje počili v zamrzovalniku. Predsedimo juho. Tako, jušna osnova je nalita. Takole zapremo, počakamo, da se ohladi in damo vse skupaj v zamrzovalnik. Upam, da so vam bili nasveti koristni, jaz se že veselim naslednjih trikov, ki vam jih bom pokazala. Do takrat se imejte pa fajn, čim več bote v zun in se gledamo naslednjič, da bo bolje za okolje. Čau, čau!